15, takrat smo jaz, pa Mario, pa Miha se dobili neko idejo, da bi lahko naredili neko dobrodelno dražbo, da se je pač se je zbralo kar dosti denarja z slikami. Ne? Slike smo tukaj licitirali, šlo je potem za eno mamico z otrokom, potem pa 2019 je izgledalo tako danes, je bilo ful dobro, 2020 potem pa je bil COVID. Ne? Lani pa je tudi bilo fajno, ampak je bilo pač v dvorani.